se prišepetal nekaj? Kaj mi boš se šepetal uho? Tole na moji rami je bradata agama po imenu Orson. Skupaj z ostalimi eksotičnimi živalmi smo se jih ogledali na razstavi Čudovite živali. Bi še kaj povedal? Ne. Na Bledu smo dobili prav posebne goste. Nekaterim ljubke, drugim pa malo manj. Vseeno pa so prav čudoviti. Čudovite živali je razstava, ki je na Bled prišla iz Kopra. Lastnica večine živali, ki so razstavljene, je Nika Leben, ki samo razstavo tudi vodi. Po zaprtju vivarija v Kopru sem iskala nova partnerstva in nove lokacije. Povezali smo se z Davidom iz Bleda in nekako smo razmišljali, kako bi sodelovali čez poletje. Potem smo se pa kar naenkrat odločili, kaj pa sedaj so pa tudi prazniki in ljudje bi verjetno z veseljem pogledali na tako razstavo, tako da smo se odločili, da bomo kar čez te praznike tudi postavili razstavo, s katero želimo pravzaprav pokazati, kako čudovite so živali, ki nas lahko spremljajo. Anakondo, Anabel in pa kajmana Karlija sem si sposodila, sicer so pa to moje živali. Nekateri so se za vstop v svet čudovitih živali morali pošteno opogumiti. Ravno to pa je tudi namen razstave, izobraževanje in premagovanje strahov. Zanimiv mi se mi zdel dva dni nazaj, je bila ena mamica, ki se je res bala kač, in je nekako, njen mož jo je dejansko prestrašil, tako da je prišel od zadaj in jo požgečkal po vratu in je zavpila, tako da so smo vsi pogledali. Na to pa čez nekaj časa je pa, ko smo kačo samo predstavili, je pa ta ista gospa se z veseljem fotografirala s kačo okoli vratu, kajti ravno namen te razstave je to, da premagujemo strah, da izobražujemo, da pomagamo ljudem s kakšnimi nasveti in je kar veliko ljudi prvič pobožalo kačo. Tudi mi smo z veseljem pobliže spoznali junake razstave. Z nekaterimi smo se spoprijateljili, ostale pa smo božali, držali in samo opazovali. Agi je zelena vodna agama. Posvojena je bila zaradi pomankanja varstva v času odsotnosti njenih lastnikov. Ta mirna in ljubka živalica z veseljem opravi kakšen sprehod po mestu, kar na rami. Tale kača je domerilo udav. Gre za eno bolj redko vrsto iz Madagaskarja. Je tudi na CITES listi ogroženih vrst, zaradi tega ima poseben dokument, da je rojena v ujetništvu, v rejah in da ni iz narave. Tako kot večina živali tukaj, ki so vse bolj ali manj gojene in ne iz narave. Je nekoliko bolj počasi rastoča, zato kakšen navaden rdečerepi udav bi bil zdaj pri teh 8 letih že še enkrat debelejši, ona pa bolj počasi raste, ona je tudi zato bolj dragocena žival. Tako kot velja za vse živali, tudi kače čutijo naše razpoloženje. Zato je pomembno, da smo ob rokovanju s kačo čim bolj mirni in se je ne bojimo. Tisto, da opažamo, da kadar je nekoga zelo strah, takrat je kača manj sproščena ali hoče kar pobegati od take osebe stran ali pa se zakrči, se močneje prime in doskrat je človeka zaradi tega še nekoliko bolj strah. Nikoli ljudi ne silimo, da morajo kačo ali pobožati ali si jo dati okoli vratu, kajti za samo premagovanje strahu, kadar je ta zelo globok, potrebujemo mir, potrebujemo vodeno delavnico in pa res zanesljivo osebo, kateri zaupamo in se da marsikaj narediti. Seveda smo veseli, kadar kdo uspe premagati strah pred neznanim včasih, ki je in zelo veliko ljudi je potem zelo veselih, rečejo, prvič sem pobožal in zdaj vem, kako je to zanimiv občutek. Nekateri pa, ki imajo te res prave fobije, ne potrebujejo več časa. Eno je tisto rokovanje, samo rokovanje. Če rokuješ, skačo se je treba zavedati, da morajo imeti dovolj opore, da se počuti varno.
in da s tem da jo držiš zanesljivo, da ti ne spolzi, da ne pade. Potem je tudi to, da v naravi kač ne prijemamo zaradi tega, ker so divje, niso domačeni in so zelo niso navajene rokovanje, zaščitene so, zato jih tam čisto pustimo pri miru. Kadar pa nam nekdo dovoli, kadar nekdo ima kačo, ki je navajena rokovanja, kot jih imamo tukaj na razstavi, pa seveda upoštevamo njegova navodila, vsak pozna značaj svoje kače in pa vsaka kača ima nekoliko različno gibanje, a ne, pa recimo drevesne kače bolje plezajo, medtem ko talne kače so pa nekoliko mehkejše in jim nudimo pa toliko več upore. Nekateri pravijo, da jim občutek hoje pajka po telesu zbuja terapevtski učinek. Tudi sama sem ga vzela v roke in priznam, da je ptičji pajek ena izmed najmehkejših živali. Tole je pa strupena vrsta in to so ptičji pajki. Veliko ljudi narobe reče tarantele, zato ker rečejo Američani tarantulas ali pa Italijani. V resnici so to veliki kosmati pajki iz tropskih krajev, iz družine Terapozide, so ptičji pajki. So strupeni in tudi tale pajkica ima kar kakšen centimeter velike strupnike. Zakaj jo pa lahko drživa? Držim zaradi tega, ker je udomačena, ker je ta vrsta je zelo mirna in jih se da navaditi, da je del njihovega življenja tudi to, da hodijo po rokah. Tako da se pri tem počutijo varne. Vedno sicer preverim, kako je razpoložena tisti dan, a ne, če bi pokazala živčnost, če bi hotela zbežati z mojih rok, potem ne bi šla k meni. O moči strupa tega pajka sem Niko Leben upala vprašati, šele ko je ta zapustil mojo dlan. Njen strup ni smrtno nevaren, je nekako primerljiv s strupom odose. Lahko je nekoliko grdo videti, noben pa še ni umrl zaradi ugriza ptičjega pajka. Leni je star 9 let. Nika Leben ga je posvojila pred 5 leti, saj se ga je njegova lastnica po odselitvi svojega sina začela bati. Leni je namreč zrastel v veliko temperamentno žival, ki močno udari z repom, njegov ugriz pa je zelo močan. Kljub temu pa sta z Niko stkala prav posebno vez. Takole ga malo pomasiram v teh njegovih ličnih vrečkah, to imajo samci, one to nimajo in je res prisrčen, kadar se takole pusti. Ampak pri tako veliki živali, a ne, nikoli pa ne pozabim, da ima pa svoj živahen značaj, pa da moram včasih tudi se umakniti, kadar ne želi, da sem zraven. To je zaloga maščobe in tipičen znak moškosti. Za hec jim rečemo lična jajčka, da so to, kajti samčki imajo to zelo poudarjen in tam pomembnejši samec je, tam večje ima tudi te lične vreče, kot vidite, naš Leni kar pomemben, samičke pa tega nimajo. Tole, kar pa zdaj dela, je pa v bistvu nekako preverjanje, če je tukaj slučajen kakšen samec zraven, da bi mu odkimal nazaj, pa da bi mogoče se tudi, on se zelo rad tepe za svoj teritorij, bi se kar hitro stepil tudi, če bi bil tukaj še kakšen legvan. Ena izmed čudovitih živali je nedvomno tudi palečnjak. Te živali so znane po tem, da oponašajo rastline, saj je to njihov način obrambe. Preizkusili smo tudi njihovo spretnost visenja z glavo navzdol. Čudovite so lahko tudi žuželke in to je en zelo lep predstavnik palečnjakov, sicer je to avstralski palečnjak. Palečnjaki so sicer žuželke, ki oponašajo rastline kot vejice, kot listi ali pa nekaj vmes. Zelo lepo je pogledati, kakšen živi list, ampak trenutno nimam nobenega. Imam pa tale palečnjaka, ki je nekaj vmes med vejico pa med listom. Da se ljudi ga zamenja, tudi reče, da je to škorpion, ker so samičke v takili pozi, da stojijo na svojih nogah, a ne? Takrat zavijajo rep in zgleda res kot nekakšen škorpionov. Lahko pa nekaj poskusva in sicer one se zelo rade obesijo z veje dol in bova pokazale, kako to zgleda, ko se one obesijo navzdol.
Zelo, zelo močne kaveljčke imajo in tudi ta njihova poza visenja dol iz veje je najbolj naravna, ker je tudi energetsko zanje boljša, bolj ugodna. Na razstavi čudovite živali pa niso le plazilci, žuželke in pajki, temveč tudi tiste bolj puhaste živalice, ki so nekaterim bolj ljube. Tole je pa morski prašiček. Ja, Bobi je ime, mamica treh mladičkov je tukaj le. In zato, ker živali niso pri nas samo luskaste pa sluzaste ali pa z velik nogami, kot so pajki, vemo namreč, da kar dost ljudi ima rad tudi te mehke puhaste živalce, smo dodali tudi nekaj naših puhastih članov družine živalske, zato da lahko otroci malo pobožajo. Te živali so namreč udomačene, že od majhnega smo jih navajali na to, da so v rokah, da se jih boža in tako otroci potem tudi z veseljem dajo kakšno solato, enkrat dopoldne, enkrat popoldne, malo pa tudi pobožajo. Kunca imamo tudi in pa enega hrčka, ki pa pride bolj zvečer na vrsto, zaradi tega, ker glavnino dneva prespi. Babine tri mladičke so stare 2 meseca. Njihova imena so Karamela, Flekica in pa Blejka, ki je ime dobila prvi dan, ko je prišla na Bled. Na razstavi se lahko sprehodite skozi temno sobo, kjer s pomočjo ročne svetilke odkrivate svet živali, ki se skrivajo v temi. To so predvsem živali, ki so bolj aktivne po noči. Da jih lahko opazujemo ob njihovih aktivnostih, je njihov dnevni red ravno nasproten našemu. Posebnost te razstave je tudi, da imamo nočno sobo. V tej sobi so razstavljene nočne živali, predvsem žabe. Žabe želimo pokazati kot čudovite živali, katere ne jemljemo v roke, ker imajo zelo občutljivo kožo, vendar so lahko različnih barv velikosti, nekaj od njih je tudi zelo strupenih, čeprav največ, v tej sobi me največkrat vprašajo za tisto zelenega urha, če je strupen, ampak vsem odgovorim enako. Vse žabe imajo namreč v koži sluzne in strupne žleze, tako da je vsaka žaba strupena, ni pa tako močan strup kot pri tistih tropskih žabicah po drevnicah, kjer so pa res močni strupi, ki lahko služijo indijancem tudi kot pomoč pri lovu. Tukaj noter je zdaj trenutno 10 vrst žab, so pa tudi še škorpionje, gekon in pa 3 vrste ptičjih pajkov ter en sesalec, madagaskarski tenrek. Odzivi obiskovalcev so povsem različni. Vsi pa si razstavo ogledajo z zanimanjem in se pri tem tudi kaj novega naučijo. Lara, katera je pa tvoja najljubša žival tukaj na razstavi? Guščar. Kateri guščar? Vodna agama. Kaj pa, videla sem, da si prej imela kačo za vratama, to je bilo kar strah? Ne. Kakšen pa je občutek? Ja, tako mrzlo, prav fajen. A pa ti je všeč razstava? Ful. Mi, djeca, volimo jako životinje, sve vrsta. Htjeli bi u stvari usadi u njih da se ne boje niti jedne vrste životinja, da nemaju nekakav strah, prezir, mržnju prema životinjama, pa tako i ovim malo čudnijem izgleda neobičnim životinjama kao što su gumazovi i zmije i tako to. Ali oni su prije mene držali zmije u rukama, tako da to njima nije ništa neobično i vole ovakve izložbe i vole vidi životinje. Zelo sem vesela, da je čez praznike obiskalo to razstavo ogromno družin iz cele Slovenije in lahko rečem kar iz celega sveta. Zelo radi potem narišejo tudi živalcev, ki jim je bila najbolj všeč in so veseli, če potem to slikico obesijo tudi na razstavo. Talenti so zelo različni in tudi živali, ki so jim bile všeč, tudi kar zelo različne. Moram reči, da sem vesela, da je bilo kar veliko obiska in si nekako želim, da bi nadaljevali s to razstavo še naprej, tako da upam, da se nam uspe dogovoriti, da bi nadaljevali z razstavo čez celo leto ali pa celo tudi dlje, da postane razstava stalna oziroma, da imamo tukaj tudi priložnost za izobraževanje, za
druženje in da bi otroci videli tudi še kakšno novo žival oziroma tista žival, ki je zdaj še ostala doma. Za tiste, ki se želite naučiti česa novega v teh nadvse zanimivih živalih ali pa premagati strah pred nekaterimi, je razstava odprta do 3. maja 2020. Nahaja pa se pod kazinujem Bled.